Moje ime je Matiz Golavšek. Pred dobrim desetletjem sem šel na študij v Piran, kjer sem se upisal na Gea College, z namenom, da pridobim tako praktične kot teoretične izkušnje. Tekom 2 let in pol sem bil tudi član AS-a, to je bilo Društvo podjetnih študentov. Bil sem član ekipe SAIF, to je Students in Free Enterprise, kjer sem se tudi spoznal z tako teorijo kot prakso. Po vseh teh študentskih projektih pa sem nekako pridobil priložnost, da se po 2 letih in pol nekako preizkusim tudi v praksi. Zdaj sem dobil zaposlitev v lokalnem podjetju, v podjetju Odelo. Vendar študija nisem dokončal. Po nekako 2-3 letih sem se odločil, da tudi končam ta študij. Zato sem tudi se pridružil izrednemu študiju Gea College, da pač to dokončam. Nekako sem to izkušnjo doživel dokaj pozitivno, vendar mi je jemalo kar dosti časa. Po diplomiranju pa sem seveda z vsemi izkušnjami pridobil tudi višje pozicije v podjetju, kjer sem trenutno vodja oddelka za vitko proizvodnjo, kjer pomagam pač seveda našem podjetju, da postanemo najboljše podjetje v regiji glede proizvodnje.